Hej, živjo. Nekaj dni nazaj sem napisal članek z naslovom Položaj Račke priteku in moram reči, da je bil kar zelo dober odziv glede na vprašanje, ki sem jih dobil na mail. Nekaj vprašanj se je navezovalo na to, ker vam ni bilo jasno, kaj pomeni teči kot Račka. Tako da s tem namenom bi danes s teboj delil nekaj kratkih nasvetov in predvsem, da boš lažje razumel, kaj sem hotel s tem povedati. Ko tečem kot koračka, se pravi, se moje boki nizki, ker so moje boki nizki, so avtomatično za mojim težiščem telesa. Če bi v tem položaju tekel in ogromno tekačev teče, tako se dogaja sledeče. Pri izvedbi tekaškega koraka gre moja noga naprej, se pravi, drugna noga in nima druge variante možnosti, kot samo to, da jo postavim pred sabo. Prvič zaradi občutka varnosti in drugič, ker tega ne morem narediti. In ker to naredim, da boste lažje videli, pogledajte sam kot, se pravi, boki so zadej, noga je v spredje pristanek, ki je na petih, ne na stopalo, oziroma na sprednjem delu prstov stopala, je na petih in edina varianta, ki jo lahko naredim, je to, da se iz tega položaja, če želim teči seveda naprej, pomaknem skozi stegnjeno oko, noga naprej. Kaj pomeni to? Noga je zelo veliko bolj obremenjena, več energije porabiš, večje kontrasile nastanajo na samo koleno, boke, hrbet in zato imamo tudi veliko krat same bolečine v teh delih. Torej, kaj želiš narediti? Iz tega položaja se želimo dvigati, postaviti v zravnan položaj, ker pri teku, kot sem že povedal, gre vse v smeri naravnost. Torej, težiščica teka mora biti ves čas naravnost. Jaz mora biti tudi raven, se pravi, želim, da ves čas v bistvu rahlo padam. In še ena zadeva, ki je omembe vredna, je ta, če se jaz postavim v ta položaj, zdaj nisem več v rački, ampak sem dvignen in če bi me nekdo zdaj porinil naprej, je edina varianta, ki jo imam, kljub temu, da je to občutek varnosti mojega telesa, tako varianta, da tudi vašega, se bom samo ujel na nogo. In to je tista zopet napaka, ki jo počnete tekači, da se ves čas ujamete na nogo. Tega ne želiš, temveč želiš to, da prelisičiš občutek varnosti na način, da se ne ujamaš, torej, da želiš, da ujamaš težiščnico pod svojo točko težišča. Kaj pomeni to? Če grem jaz zdaj v korak, to ujamem. Ste videli, še enkrat pokažem. Se pokažem, gor, ujamem. Ker sem jo ujel pod svojo težiščno točko, je prvič noga manj obremenjena, je drugič bolj sproščena, tretjič porabiš manj energije. In to je ravno tisto, čemu moramo tekači slediti. Manj obremenitev, večja elastičnost, bolj sproščen, bolj ekonomičen tek. In ko to enkrat dosežete, verjamem, da tek res postane pravi žitek. Ko tega ne veš, verjamem, da je tek zelo naporno. Tako da razmišljate o teh stvarih. Jaz upam, da vam je bila informacija všeč. Če imate kakršnokoli vprašanje, me najdeš oziroma poiščeš na Facebooku. Prav tako mi lahko pišeš mail gaspar.predanicafna@gmail.com. To je to iz moje strani vse. Lepo se imejte, varno tečte, pa se vidimo. Adio.